Moje ime je Franci, sem diplomiran agronom in sem vodja ekipe Vitilab. Mi razvijamo biološki model za napovedovanje bolezni v vinogradu. To delamo, ker želimo vinogradnikom pomagati, da pridelajo bolj sonaravna, bolj kakovostna vina. In potem zjutraj pogledaš svoj telefon in mi ti damo približno vremensko napoved in ti pokažemo, na kateri stopnji so različne bolezni v tvojem vinogradu. Rečemo nekje 600 do 1000. Mi imamo doma nekje 300 do 500, oni pa tudi, tako da. Koliko sami spijemo? Pol. Recimo tretjino do pol.